Jaz sem zelo, jaz sem bil vedno realist, meni sploh ni bilo težko povedati to, kar tudi drugi govorijo. Mogoče se je kdaj to zaradi tega tudi pod mene obrnilo, ampak tak sem. Jaz sem imel zelo slabo lansko sezono. Jaz osebno se nisem mogel vklopiti v ekipo, ker jaz sem bil vedno v ekipi, ki je delovala z nekim sistemom, ne v neki ekipi, ki, v kateri so dominirali individualci. Poškodoval sem se zelo močno, pol leta nisem igral, to je še dodaten izreden pečat postil na lanskoletni sezoni, ne samo na lanskoletni sezoni, ampak tudi na celotnem mojemu razvoju. Jaz sem mislil, da bom lahko po zelo solidni sezoni v Rusiji naprej gradil v Fortitudu, ampak vse je šlo v napačno smer, vse je šlo navzdol in na koncu tudi rezultata nismo mogli prideti, ker se je začel enkrat januarja, februarja, vse skaplom, sem je že vedel, da ni šans, da se niti ekipa ne zasluži, da si prebori tisto zadnjo pozicijo, da ostane v ligi, ker je bilo res treba začeti znova, mi smo imeli do februarja, nismo imeli sponzorja. Na majce smo imeli napisan Fortitudo kot, ne, kot neka ekipa, ki nima velikih ambicij, zato se je na koncu iz cimer to, kar se je. Glede reprezentanta se je ponovno vrnilo v življenje. S čim se je Jure Zdovc, vse reprezentante, vsi se pohvalno izražajo v Jure Zdovcu, prepričal, kar recimo mogoče prej ni bilo tega? Jaz nikoli nisem preveč se osredotočil na to, kaj meni lahko trener dokaže, ampak kaj jaz lahko trenerju pokažem in kako jaz delujem. Njegova filozofija mi je bila všeč, ne rečem, filozofija vsakega trenerja, pod katerim sem igral, je bila svojevrstna in zanimiva in tudi letos bo tako. Jaz vem, da so ljudje, ker so v Sloveniji, ker je Olimpija v Sloveniji, logično, pa slovenski trenerje, vršijo malo več tega, te miselnosti, tega pritiska, glede tega, da smo vsi domači igralci, da je trener domač, ampak jaz ga vzamem čisto enako kot vsakega drugega trenerja in tudi njegove kvalitete tako vzamem. Zato v nobeni primeri nisem prioritiziral to, da je Slovenc, ampak njegove kvalitete. 10 dni je minilo od evropskega prvenstva, spomini so se vrce, so še sveži, ti ste se strnili, kaj lahko rečete? Čak, 10 dni je? Si prepričan, da je 10 dni? Sem prepričan, ker bo ta oddaja v ponedeljek. Aha, ja, torej, ja, 10 dni, pardon, ja, 10 dni, seveda, občutki so preminili zaradi tega, ker na koncu tisti dan, dva, po evropskem prvenstvu, zaključaš enostavno, konc je, zgodovina je, naredili smo tisto, kar smo naredili, ne smeš pustiti, da to vpliva na te v prihodnosti, ker je lahko to samo slabo lahko vpliva, vsaj name, lahko to samo slabo vpliva. Zato sem že, jaz sem preklopil na miselnost, na klubsko miselnost in od tem bom nadaljeval z, seveda reprezentanca me bo spremljala še kar nekaj časa v to sezono, mogoče še kakšen mesec, pa se bo pa ta euforija polegla. Prišli bojo kakšni porazi, ljudje bojo postali tisti stari, kot so bili prej in bo Olimpija tam, kaj je bila lansko leto, 2 leti nazaj in v tistem momentu bo izredno pomembno, kako bojo fanti zdržali ta pritisk, kako bomo mi. Jaz samo upam, da bojo ljudje nam dali šanso, ker v prvih 2 mesecih sigurno še ne bo niti blizu tistega, kar smo mi, oziroma kar bomo mi, da je nas pozmožni. Narediti se ne bo še videl in to je naravna, časovna stvar, ki časa ne moš ti zavrteti naprej na noben način. Lahko pokažeš do neke mere tisto željo, ampak časa se pa enostavno ne da, s časa se ne da upravljati. Še za eno vprašanje se pomotiva pri reprezentanci. Ste zadovoljni s tem, kar je reprezentanca dosegla? Jaz sem zelo razočaran, da nisem mogel medalje nazaj prinesti. Lahko pa rečem, da ko sem se midva pogovarjala na Rogli, sem rekel, da mi je bilo zelo všeč, da pride ekipa en korak naprej, in to je bilo polfinale. To mi ustreza, to mi je všeč, s tem sem zadovoljen, ampak
tudi poleg tega sem žalosten, razočaran, ker nisem mogel tudi tistim Slovencem, ki so na začetku niso verjeli v nas, ampak potem so začeli verjeti v nas, nisem mogel prenesti s fanti dalje in mislim, da čisto vsak fant iz reprezentance identično razmišlja, ker tako, kot so nas oni sprejeli, jaz še vedno mislim, da si nismo tega zaslužili, ker in nismo ničesar prenesli. Omenili ste nezaupanje, ali ste čutili to nezaupanje? To se čuti, ampak čuti se vse. Čuti se optimizem, negativa, depresija, euforija, vse se čuti. Vprašanje je samo, koliko pustiš, da to vpliva na te. Seveda, mi smo v teh krogih, vemo, kaj ljudje govorijo, vemo, kdo stoji z nami, kdo ne stoji za nami. In zato se tudi posledično ti probaš čim manj izpostavljati tem stvarim. In v reprezentanci je zelo pomemben, da skozi tiste prve tekme, skozi prvi mesec in pol ne pustiš, da pridejo razne neprimerne izjave, razni ljudje, ki se v raznih bifejih menijo določene stvari, ne smeš pustiti, da vplivajo in seveda tudi ne smeš sedeti novinarjem, ker še vedno si ti na igrišču, ne oni. Oni bojo takrat, ko boš uspešen, bojo pozitivno o te pisali, ko boš pokazal željo tudi, kar smo videli letos, kar je ena izredno lepa stvar in to bi se tudi, ne vem, če se je kdo, jaz bi se tudi zahvalil novinarjem glede iz tega aspekta, ker so mediji izredno lepo podpirali, niso se zaletavali v tiste stvari, ki so nepomenjene za košarko, ampak tiste stvari, ki so pomenjene za košarko in za rezultat. To je igralcem pomagalo. Ne da je vse en, ampak name to ne vpliva toliko veliko, ker sem se vedno naučil distancirati od teh stvari, ampak naučil sem se pa tudi navezati na tisto mehno skupinco, ki jo imam jaz, ki mi tudi takrat, ko 5-6-7 tekam, zgubim, ko se poškodujem, ko se pač stvari ne grejo tako, kot bi si ljudje želeli, so še vedno z mano in mi stojijo ob strani in to je tisto, kar je zdaleč najbolj spoštujem. Kaj bo Uroš Slokar dal Unionu Olimpiji? To bo pa čas pokazal. Sigurno nisem sem prišel za to, da bi probal izigravati neke zvezde, da bi se probal pokazati v očeh javnosti kot nek arogantnaš. Mislim tudi, da so ljudje že tudi videli, da jaz nimam nekakšen, pa že da jaz nimam tega karakterja, da bi se preveč izpostavilo. Mogoče kdaj pa kdaj to tudi ni najboljša stvar, mogoče je kdaj dober, da se probaš izpostavljati samostalno. Jaz sem tak, ker sem grem, odgaram 100%. Dost kaj se zgodi, da tudi se ne izide, tako kot si zaželel, ampak je pa res, da sem jaz eden izmed tunih, ki pravijo ljudje, če daš 100%, ne glede na to, si zadovoljen. Jaz nisem ta, jaz tudi, če dam 100%, še vedno nisem zadovoljen. Bil sem večni realist, mogoče malo bolj v pesimizem potem, ker v optimizem, ampak konc koncev, ne glede na to, kaj si jaz mislim, na igrišču dam vedno 100% in si želim zmagati. Kdaj in kje ste se okužili s košarko? Jaz sem s košarko se začel ukvarjati, oziroma sem se seznanil z njo na moji osnovni šoli, kjer sem imel tovariša, tako smo jih, ne vem kako je zdaj, ko se v šoli kliče učitelj. Gospod učitelj, mislim, sem imel tovariša Pečeta, ki je izredno velik vpliv imel na to, da sem se za košarko odločil. Seveda, če vidiš, da si v nečem uspešen, je nesmiselno, da se od tega distanciraš, ampak ja, tovariš Peče, gospod Peče me je upelil nekako v košar, ko mi predstavil tudi Ježico, na kateri sem potem začel jaz igrati, ker Belk šola, na kateri sem, osnovna šola Franceta Belka, na kateri sem jaz igral, je bila povezana z Ježico in od takrat je šlo samo še naprej, tako da vsi trenerji, ki so me spremljali na tej poti do Slovana in potem tudi naprej, od Perota Brumna do Sunare, do Toma Mahoriča, vsi, ki so mi pomagali. No in jaz sem vedno bil hvaležen tem ljudem in ne glede na to, kaj, bom hvaležen do konca življenja. Super.
Spremljajte XXL na košarka.si, Urošu, hvala za obisk. Najlepša hvala.